Hej, živijo. Sigurno se vsi zavedate, da je v te dni v Ljubljani potekal slovenski avtomobilski salon. Prvi po 17 letih. In zato, da vam ni treba tja, oziroma da dobite vtis, kako tam je, vas bom zdaj pelil po par postajah. V salonu smo videli ful dobrih viti, ampak tale od R8 je po moje najboljši. Muzika.